Spoštovane gospe in gospodje, cenjene slovenske demokratke in demokrati, v posebno čast in veselje mi je, da vas lahko na našem predvolilnem srečanju pozdravim v tako velikem številu. Še posebej prisrčen pozdrav namenjamo predsedniku Slovenske demokratske stranke Janezu Janši. Mestnega odbora Slovenske demokratske stranke Ljubljana, tudi kandidatke in kandidati za volitve v državni zbor. Spoštovani, dovolite, da k besedi povabim gostitelja srečanja, predsednika mestnega odbora SDS Ljubljana, Dragotina Mateja. Prijatelji, člani stranke, simpatizerji, tisti, ki držite z nami v teh dneh in seveda tudi vnaprej, lepo pozdravljeni v imenu mestnega odbora SDS Ljubljana in še posebej lep in topel pozdrav v imenu 12 kandidatov, 12 volilnih okrajev Ljubljane. Še posebej lepo pozdravljam v naši sredi predsednika stranke, gospoda Janeza Janše in želim, da v teh dneh delamo to, kar smo delali v preteklih 14 dneh. Predtem smo 3 leta trdo delali v stranki in pripravili program. Ne program za predvolilni boj, ne program za mesec dni govorjenja, ampak program za vodenje države v naslednjih 4 letih. Program... je takšen, da ga lahko s ponosom predstavljamo svojim prijateljem in znancem. Je tudi dokaj enostaven za predstaviti. Ima naziv 10 plus 100. S 10 ukrepi bomo naredili to, kar je treba narediti praktično takoj. V zadnjih 14 dneh ste vsi vi, ki ste tukaj in še mnogo drugih po Ljubljani delali trdo. Rezultati se že vidijo. Ljudje spreminjajo počasi svoje prepričanje tudi v Ljubljani, kjer je bilo zmeraj težko dobiti vsak glas. Ampak pred nami je še 14 dni trdega dela za vsak glas. Računam na vsakega od vas posebej in na vse skupaj, da boste v teh 14 dneh žrtvovali še enkrat toliko ur, kot ste jih žrtvovali v preteklih 14 dneh, da prepričamo svoje prijatelje in sosede, da smo tisti, ki lahko zagotovimo v tej državi pravičnost, nova delovna mesta in razvoj gospodarstva. Hvala. Hvala gospodu Mateju. Slovenski demokrati smo prehodili dolgo in zelo razgibano pot. Če se izrazimo v pesniškem jeziku, pihali so pomladni vetrovi, včasih je potegnila tudi ostra burja. Plezali smo po strmih stenah in se borili z visokimi valovi. Na tej poti je ugrajen pogum tistih prvih korakov demokracijo, duhovna veličina in svobodomiselnost ljudi, ki so svojimi idejami tlakovali cesto, po kateri smo hodili. Trdo delo vseh posameznikov, ki so kdaj stopili na to pot, in neomajno prepričanje, da je smer prava. Dame in gospodje, Janez Janša. Spoštovani gospe in gospodje, kolegice in kolegi, dragi prijatelji, najlepša hvala za to prisrčno dobrodošlico. Hvala, da ste prišli danes sem tako lepih barvah, ne vidim, rumeno, modro. Zunaj strme gla, ampak nad tem je modro nebo in tudi sonce sije. Tudi v Ljubljani bo. Tudi z vašo pomočjo zborujemo v pomembnem času. Nekaj tedno nazaj je ena od obstoječih parlamentarnih strank v
predlagala, da bi moral predsednik države v tem času ustanoviti neko skupino za razmislek. Zanimiva ideja sicer, ne, ampak tista skupina, ki je v tem trenutku razmišlja in mora razmišljati, ni majhna skupina, to je 2 milijona ljudi oziroma 1 700 000 volivcev. To je največja, najbolj kompetentna, najbolj poklicana skupina za razmislek o slovenski prihodnosti. In od tega razmisleka vseh volivk in volivcev, tistih, ki bomo šli na volišča, pa tudi tistih, ki ne bodo šli na volišča, bo odvisno, kako bomo živeli v prihodnjih letih. Lahko celo rečemo, da bo od tega razmisleka odvisno tudi, kako bodo živele prihodne generacije, tisti, ki na teh volitvah sploh še ne bodo volili. Kajti to, kar se dogaja danes in to, kar se bo dogajalo v naslednjih letih, bo zadevalo tudi njih, tudi naslednje generacije. Te volitve, ki so pred nami, bodo najpomembnejše volitve po tistem pomladnem dnevu aprila leta 1990, ko je Slovenija izglasovala parlamentarno demokracijo in s tem omogočila tudi nastanek pogojev za osamosvojitev. Od takrat naprej pa vse do sedaj, do teh predčasnih volitev, ki bodo prve predčasne volitve v naši zgodovini, ni bilo pomembnejšega odločanja. Ni bilo glasu na nobenih teh volitvah doslej od leta 1990, ki bi imel večjo težo, kot je bo imel glas vsakega posameznika 4. decembra. Od tega, kar se dogaja danes, od tega, kar se bo dogajalo naslednje leto, v veliki meri odvisno ne samo to, kakšne položnice, kakšne bodo številke na položnicah, ki bomo mi plačevali, v veliki meri bo od te odločitve odvisno tudi, kakšne bodo številke na položnicah, ki bodo plačevali vaši otroci in vnuki. Slovenija danes plačuje dolgove, ki jih je najela še kraljevina Srbija. Ker smo, marsikaj gre v zgodovini v prazno, marsikaj se pozabi, dolgovi nikoli. In od kraljevine Srbije jih je prevzela SHS, od SHS-a jih je prevzela kraljevina Jugoslavija, od kraljevine Jugoslavije povojna, socialistična, federativna, oziroma, da ne naštevam vseh kratic, in od tiste Jugoslavije tudi samostojna Slovenija. Pravzaprav je Slovenija edina država, ki je nastala na zemlji bivše Jugoslavije, ki plačuje vse dolgove za tisti čas. Večina drugih naslednic je šla bolje skozi ta pogajanja. Slovenija je tam leta 1994, takrat, ko so ravno nas naganjali iz vlade, prevzela vse tiste dolgove, ki so tisto zadolžitev, ki je bil denar uporabljen pri nas, in še več kot 50% vsega tistega, kar se ni dalo locirati po posamičnih delih bivše Jugoslavije. Kraj Slovenije v tem trenutku plačuje več kot 50% tega, kar so porabili ali pa smo porabili v obliki takratnih federalnih sredstev, ki pa se v glavnem seveda niso potrošili v Sloveniji, ampak povsod. Tega ne razlagam zato, da bi vas spominjal na zgodovino in tako naprej, ampak zaradi tega, da vam ilustriram, kako pomembno je, da ravnamo odgovorno ne samo do sedanjosti in preteklosti, ampak predvsem do prihodnosti. Kljub vsemu temu, kar se je nabralo v naši zadolžitveni bilanci po osamosvojitvi, je treba reči, da so dolgovi, kot jih ima Slovenija danes, ne državni dolg, kot ga ima Slovenija danes, več kot še enkrat večji, kot je bil leta 2008. In
da vse vlade do leta 2008, ključno z kraljevino Srbije, Slovenije niso toliko zadolžile, kot pa zadnja tri leta Pahorjeve vlade. Vsako leto smo porabili 20% več proračuna, kot smo ga pa ustvarili. In v treh letih se je tega nabralo veliko. In drugo leto ne bo šlo več tako naprej. Zato Slovenska demokratska stranka ne obljublja hitrega preloma tega, da se bo cedila meti daleko čez noč, da bo standard rasel in tako naprej. Vemo, kje smo, zdi se nam neodgovorno govoriti o tem, kako bo pa po volitvah vse drugače, ne bo vse drugače. Ne bo vse drugače, če bomo dobili možnost in bo Slovenija lahko oblikovala trdno vlado, potem je možno naslednje leto zaustaviti to padanje in Slovenijo počasi ponovno postavljati na noge. In je možno do konca naslednjega mandata ponovno ujeti razvojni zagon, kot smo ga imeli pred tremi leti. Veliko je odvisno tudi od zunanjega okolja, ampak zunanje okolje v zadnjih treh letih je bilo bistveno bolj prijazno od tega, kar smo mi sami dosegli. Leta 2008 je Slovenija dosegla 91% evropskega povprečja po kupni moči na prebivalca, se pravi po realnem standardu. Danes smo verjetno tam nekje na 85%. Vlada govori, da je to zaradi evropske krize. Čeprav zaradi evropske krize bi bi še vedno tam, kjer smo pač bili. Sami smo delali napake in tega se enostavno ne moremo več privoščiti. Torej, naslednje leto bo leto sanacije in če bomo vsi strnili vrste, če bomo vsi pripravljeni nekaj stvariti za to, da obrnemo ta trend razvoja ponovno pozitivno smer, potem se bo tudi dejansko začelo obračati. Ne bo pa do tega prišlo samo od sebe in ne bo do tega prišlo s tem, da smo pogovarjali o tem, kdo ima večje pravice. Vse naše pravice bodo naslednje leto verjetno manjše, ker enostavno ne bo denarja. Je pa potrebno poskrbeti in zato smo mi zapisali naš program na prvo mesto besedo pravičnost, da bodo ti ukrepi pravični, da ne bodo ljudje imeli občutka, da morajo nekateri bolj zatisniti pas drugim, pa tega ni treba, da lahko nekateri mirno živijo naprej, tako kot so doslej na podlagi zadolževanja, drugi pa morajo še dodatno varčevati, čeprav pravzaprav nimajo nobenih rezerv več. Šokanten je podatek, da slovenska Karitas danes pravzaprav skrbi že za 200 tisoč ljudi. To je šokanten podatek, to je 10% slovenskega prebivalstva. Jaz se spomnim 5 let nazaj, ko je realni standard rasel. V 4 letih našega mandata je zrasel za 24%. Plače so šli gor, pokojnine so se usklajevale s plačami, zato so realno rasle. Slovenije 60 tisoč ljudi več delalo, poleg tega smo izdali še delovna dovoljenja 100 tisoč tujcem, takrat se pravi 160 tisoč, za 160 tisoč več dela je bilo v Sloveniji, kot danes pa so nam v parlamentu kazali položnice in govori o tem, kako je revščina narašča. Bila je tudi takrat, vendar pa ni naraščala, se je zmanjševala, naraščala je zadnja 3 leta. In zato, da se to ne bo nadaljevalo, je pač potrebno sprejeti ukrepe za to, da vsaj zavarujemo standard v tistem sloju, ki pravzaprav nima nikakršnih rezerv več in zato bo treba stvariti marsikaj. Ne bo pa možno samo z varčevanjem, čeprav najprej treba poceniti funkcioniranje države, preiti na nek hitrejši razvoj. Zato potrebujemo nov gospodarski zagon, kar pomeni, da gospodarstvo potrebuje normalno okolje, tako da bo lahko tudi vlagalo v nova delovna mesta, da se ne bo borilo z birokracijo, da se bo lahko dajatelj plačalo z eno položnico in z 40 in
da predvsem mala in srednja podjetja ne bodo opremenjena z mnogimi stvarmi, ki so popolnoma brez veze, samo dajo umetno delo, od katerega ni nič nekim institucijam, ki jih je treba po drugi strani dodatno plačevati. Tukaj so rezerve, vse te bi morali izkoristiti in če iščemo besedo ali pa stavek, s katerim bi lahko odgovorili na vprašanje, kje pa je pot za izhod iz krize, potem bi treba reči, to je novo delovno mesto. Vsako novo delovno mesto je korak k izhodu iz krize. Če bi danes imeli 50-60 tisoč več zaposlenih, ni bilo nobenih večjih problemov v nobeni blagajni, ne v proračunu, ne v zdravstveni, ne v pokojninski blagajni, ne v blagajnah lokalnih skupnosti oziroma občin. Pri nas se vse to napaja živega dela iz tega, kar vsak mesec pač plačamo ob teh dajatvah in prispevkih ob plačah. Zelo malo je te kapitalske osnove, recimo v pokojninskem sistemu, in tudi to bo treba v prihodnje krepiti. In če je smiselno sredstvo odprodaje državnega premoženja kam namen, potem je to. Se pravi, zakrepitev kapitalskega dela pokojninskega zavarovanja, da zagotovimo stabilne pokojnine, po drugi strani pa zmanjšamo ta pritisk na pokrivanje primanjkljajev pokojninskih blagajn iz proračuna. Če ste prebrali naš program in verjamem, da ste večino moga, potem veste, da je tretji steber tega programa zgrajen okoli razvoja, okoli trajnostnega razvoja. Tudi tukaj je treba misliti na prihodne generacije. Vsi razvojni koraki morajo biti naravnani tako, da ne uničujemo naše narave, da ne uničujemo našega okolja. Tudi to je potrebno zapustiti. Ne samo naslednje, ampak tudi peti generaciji naših potomcev in naprej. Slovenska demokratska stranka je odgovorna stranka do prihodnosti, zato trajnostnemu razvoju namenja pomen ne samo v nekem posebnem poglavju, ampak pravzaprav pri vseh korakih, pri vseh razvojnih korakih, ki jih načrtujem. In dovolite mi, da čisto ob koncu spregovorim še nekaj besed o problemu, ki se neposredno nanaša na kraj, kjer imamo to zborovanje, se pravi na Ljubljano in na vprašanje, ki je tudi veliko krat omenjeno v tem predvolilnem času, ko skupina za razmislek pa dela svoje, to je na vprašanje centralizma. Slovenija je centralizirana država, o tem je včasih nehvaležno govoriti v centru, ampak mislim, da je treba o tem odkrito spregovoriti zaradi tega, ker pretiran centralizem škodi vsem, tudi centru. Če bo Slovenija nadaljevala s takšno razvojno politiko, potem se bo Ljubljana in pač ožja okolica v prihodnosti začela dušiti v prometu, v komunalnih problemih, v prenaseljenosti. Iz tega konca Ljubljane na drugo boste uporabili več kot Ljubljane do Maribora, pa avtoceste. In nikomor ni v interesu pretirana centralizacija. Tudi centru je na dolgi rok v interesu enakomeren razvoj. In Slovenska demokratska stranka temu posveča pozornost od samega začetka. In zaradi tega je Slovenska demokratska stranka pravzaprav edina večja stranka v tej državi, ki ima približno enako podporo, zdaj že več mandatov, v mestih in na podeželju, ki ima približno enako podporo tam, kjer se gre za reševanje nekih pomembnih vprašanj urbanih centrov, kot tudi, ko gre za vprašanje razvoja podeželja. Tudi tukaj v Ljubljani ste na zadnjih volitvah v 12 volilnih okrajih zbrali, mislim, da preko 35 tisoč glasov. Govorilo se je, kako je to slab rezultat in kako je Slovenska demokratska stranka v Ljubljani pa zgubila. To ni bil slab rezultat, to je bil zelo soliden rezultat, vendar pa ni bil zmagovit. Na teh volitvah je treba to popraviti. Imate potencial, da to naredite. Imate tudi potencial, da na naslednjih volitvah, ki bodo očitno malo,
to so županske volitve. Popravite tisto, kar se doslej ni dalo. Ne govorimo torej o tem, da zborujemo v času, ko so pred nami predčasne državnozborske volitve, očitno zaradi te politike, prelivanja glasov in pretransformiranja na tranzicijski levici. Grozijo oziroma so pred državljankami in državljani, občankami in občani Ljubljane, tudi lokalne volitve. Tudi na te se je potrebno pripraviti, ker so pomembni. Ker so pomembni. Bil sem, še posebej v času, ko je, sem bil član Evropskega sveta, tudi predsednik pol leta, v vseh prestolnicah držav članic Evropske unije, v mnogih, velikokrat, vse sem se ogledal tudi iz zraka, ko smo pristajali in dejansko malo je držav Evropi, ki bi imele tako lepo glavno mesto kot je Ljubljana. Ljubljana je dejansko eno najlepših evropskih mest, ena najlepših prestolnic, kamorkoli greš, tudi tuji sogovorniki to povedo. Se pa opazi tudi iz zraka še nekaj. Ne? Kamorkoli prideš od Pariza do Talina, na najvišji simbolni točki glavnega mesta vihra državna zastava. V Ljubljani te sreče nimate. Poleg tega, da zmagate na teh volitvah v 12 okrajih za državnozborske volitve in da zmagate tudi na prihodnih lokalnih volitvah, zamenjajte še to zastavo oziroma lepi ljubljanski zastavi dodajte še ponosno vihrajočo slovensko zastavo. Hvala. Hvala gospodu predsedniku za izrečene besede. V letih od 2004 do 2008 smo vodili vlado. V tem času smo zelo uspešno predsedovali tudi Evropski uniji. Spomnimo se le nekaj ukrepov v obdobju naše vlade. Uvedli smo brezplačne vrtce za drugega in vse nadaljne otroke. V srednje šole smo uvedli brezplačno toplo kosilo za vsakega dijaka. Povečali pa smo tudi število študentskih postelj. Uvedli smo brezplačno bivanje v dijaških domovih za drugega in vse nadaljne otroke. Mlade družine so dobile pravico do subvencije. Družina brez prihodkov ali z nizkimi prihodki smo povečali otroške dodatke. Ukinili smo nepotrebne avtomobilske nalepke, povečali smo število notarskih mest, znižali notarske tarife, bistveno zmanjšali sodne zaostanke in uvedli enotno plačilo sodnih taks delodajalcem, smo za zaposlene delavce znižali davke. Zboljšali smo položaj upokojencev in pridobili 3000 mest v domovih za starejše. Zaradi popravljenega usklajevanja s plačami so se pokojnine zviševale hitreje. Brezposelnost je bila najnižja v zgodovini samostojne Slovenije. Z uvedbo vinjet smo ukinili zamudno plačevanje cestnin na cestninskih postajah. Poenostavili smo upravne postopke. Krepili smo medgeneracijski dialog. V letu 2007 je povprečna starostna pokojnina znašala 562 evrov, kar je za 69 evrov več kot leta 2004. Dokazali smo, da smo uspešni in da smo edina alternativa za prihodnost Slovenije.
zagotovilo, da zmoremo še več, so naše kandidatke in kandidati za poslanke in poslance. V Ljubljani, ki je vsega del tretje in del četrte volilne enote, kandidirajo. Dr. Dimitrij Rupel. Diplomat filozofske fakultete, doktor sociologije, gostujoči profesor v Kanadi, predaval je na New School v New Yorku, redni profesor na FSBN, eden od ustanoviteljev Nove revije in tudi njen odgovorni urednik, prvi slovenski zunanji minister, poslanec, župan, veleposlanik v ZDA, vodja odbora za zunanje in evropske zadeve pri strokovnem svetu SDS in zunanji minister v vladi Janeza Janše. Mojca Škrinjar, profesorica angleščine in nemščine, učiteljica, ravnateljica, predstojnica enote Zavoda za šolstvo, direktorica Cirius Kamnik, namestnica predsednika odbora za šolstvo pri strokovnem svetu SDS, v času naše vlade generalna direktorica direktorata za vrtce in osnovno šolstvo, mestna svetnica in članica izvršilnega odbora SDS Ljubljana. Dragutin Mate, diplomirani obramboslovec, profesor na gimnaziji, od leta 1990 delal na obrambnem ministrstvu, svetovalec v kabinetu ministra, inšpektor za obrambo, rezidenčni vojaški in letalski ataše v Bosni in Hercegovini, vodja odbora za notranje zadeve pri strokovnem svetu SDS, vodja svetniškega kluba SDS, predsednik mestnega odbora SDS Ljubljana in minister za notranje zadeve v vladi Janeza Janše. Mirko Brnič Jagrt, univerzitetno diplomirani arhitekt, na fakulteti za arhitekturo končuje doktorat, v svojem biroju izvaja dela z področja arhitekture in urbanizma, v času razprave o španskem kompromisu, član delovne skupine v vladi Republike Slovenije, mestni svetnik in član izvršilnega odbora SDS Ljubljana. Dr. Žiga Turk, univerzitetni diplomirani inženir gradbeništva, magister računalništva, doktor tehničnih znanosti, redni profesor Univerze v Ljubljani, gostujoči profesor na evropskih univerzah, eden od pobudnikov prve mikroračunalniške revije pri nas in pionir uvajanja svetovnega spleta. Vodja odbora za razvoj pri strokovnem svetu SDS, mestni svetnik in podpredsednik mestnega odbora SDS Ljubljana, minister za razvoj v vladi Janeza Janše ter generalni sekretar skupine Modrecev za prihodnost Evropske unije. Zaradi storjenih krivic se umaknila iz glasbenega prizorišča in se nad po prigovarjanju svoje hčerke Ane, prav tako pevke, vrnila leta 1997. Ob 50-letnici svojega prvega glasbenega nastopa je prejela tudi posebno priznanje založbe kasetnih ploč RTV Slovenija. Thank you.
magistrica kemije in kemijske tehnologije, doktorica gozdarskih znanosti, raziskovalka, namestnica direktorja, sodeluje v domačih in tujih raziskovalno-razvojnih in tehnoloških projektih. Magister Anže Logar, diplomant ekonomske fakultete, magister državne uprave in evropskih študij, produktni vodja oddelka za marketing, kot prvi Slovenec zaposlen v Evropskem parlamentu, poslanski skupini Evropske ljudske stranke, tiskovni predstavnik za slovenske poslance v EPP-ED, vodja odnosov z javnostmi v službi vlade Republike Slovenije za evropske zadeve, direktor urada za komuniciranje, dobitnik državnega priznanja Republike Litva za zasluge pri reševanju njihovega državljana pred utopitvijo, mestni svetnik in podpredsednik mestnega odbora SDS Ljubljana. Kateri pa so ti ukrepi, nam bodo povedali naši kandidati.
Prvi ukrep nam bo predstavil kandidat dr. Dimitrij Rupel. Torej, število ministrstev bomo zmanjšali na 10. Temu ukrepu bo sledilo ukinjanje nepotrebnih državnih ustanov ter združevanje podobnih. To bo omogočilo boljše sodelovanje znotraj podobnih področij, kar omogoča konstruktivno razpravo in hitro ukrepanje. Drugi ukrep nam bo predstavila kandidatka Mojca Škrinjar. Pristopili bomo k socialnemu in medgeneracijskemu dialogu. Sprožili bomo oblikovanje novega socialnega sporazuma in medgeneracijskega dogovora. Tretji ukrep nam bo predstavila kandidatka Metka Štuhca. Delež javne porabe v bruto družbenem produktu bomo omejili na 45%. Rešitev je podlaga za bolj predvidljive razmere za podjetništvo in signalizira javnemu sektorju, da bo v dobrem in slabem delil usodo gospodarstva. Četrti ukrep nam bo predstavila kandidatka Elda Viler-Dežmaz. To je kot četrta božja zapoved. Podprli bomo ustvarjalne in zmanjšali stroške dela. Kriza je priložnost, da tisti del gospodarstva, ki zaposluje bolj izobražene, vlaga v znanje in investira, dobi dodaten zagon. Sprožili bomo mehanizme, ki bodo nekatere podjetnike dodatno motivirali. Peti ukrep nam bo predstavila kandidatka dr. Romana Jordan Cizel. Prvi bomo podjetne. Uvedli bomo pavšalne obdavčitve za mikropodjetja in samostojne podjetnike in tudi poenostavili te davčne predpise za te obdavčitve. Postopno bomo znižali stopnje davka od dohodka pravnih oseb na 15%. Uvedli bomo neomejeno 40% investicijsko olajšavo. Davčne počitnice za nova podjetja in ukinili davčno tajnost na podatke o neplačnikih. Šesti ukrep nam bo predstavil kandidat Mirko Brnič-Jager. Skrajšali bomo čas umeščanja v vektor prostor, pri tem pa odločno okrepili politiko trajnostnega razvoja, ki jih je naša stranka še posebej zavezala. Odpravili bomo administrativne ovire in nepotrebna soglasja. Takoj bomo začeli dosledno izvajati pravilo, da molk organa pomeni že tudi soglasje. Zlorabe in neukrepanje bomo strogo sankcionirali. Odpravili bomo odškodnine za spremembe zazidljivih kmetijskih zemljišč. Odpravili bomo kredit in delali odgovornost za slabo poslovanje bank. Slabe kredite bomo s transparentnim postopkom priznali in jih prenesli na tako imenovano slabo banko, ter s tem sprostili kreditni krč, s tem se bo sprožil tudi postopek ugotavljanja za njihov nastanek. Finančni sektor bo lahko začel se vrniti na zdravo gospodarstvo. Uvedli bomo 15-dnevni plačilni rok za posredne in neposredne proračunske uporabnike. Osmi ukrep
na trg. Banke kot lastnice vse večjega števila stanovanj so v konfliktnem položaju. Kot banke bi morale financirati nakup stanovanj, kot lastnice pa so zainteresirane za vzdrževanje visokih cen na trgu. Spremembo zakona bomo bankom naložili prenos teh nepremičnin na neodvisne družbe, ki bodo zainteresirane za prodajo stanovanj po cenah, ki jih je mogoče doseči na trgu. Deveti ukrep nam bo predstavil kandidat Franci Matos. Spoštovani, kaj od nas pričakujejo voljivci, kaj pričakujejo od Slovenske demokratske stranke? Da jim vrnemo pravično državo, ki so jim ukradli. Ne bom prebral vsega, kar je v programu zapisano, ampak bom zelo na kratko povedal tisto, kar je bistvo tega. Torej, vrnili bomo pravično državo, ki bo za vse enako in da bodo imeli vsi enake pravice. Skrajšali bomo sodne postopke, zagotovili, da nihče od vas ne bo čakal na svojo pravico več v tem letu. Dejstvo je, da moramo zagotoviti dostopnost pravice vsakomur in od sodnikov terjati odgovornost in od tožilcev zahtevati, da prenehajo preganjati s političnim motivom. Hvala. Kadrovali bomo po sposobnostih in osebnem poštenju. V SDS se zavezujemo, da bomo klientelistična omrežja razbili in da jih ne bomo zamenjali svojimi omrežji, ampak bomo sistem cehovskega kadrovanja v celoti ukinili. K izvajanju tega pristopa bodo zavezani vsi nosilci javnih in vodstvenih funkcij. To je bilo 10 najnujnejših ukrepov. O nekaterih stvarih, ki bi jih lahko naredili že včeraj, da bo nekaj besed povedal kandidat Dragutin Mate. Takoj bomo začeli z odstranjevanjem cestninskih postaj na naših avtocestah. Temu ukrepu takoj pristopili ter seveda takoj začeli z politiko in kasanstva policije na slovenskih cestah. Odstranili bomo seveda vse mejne prehode, ki so včasih bili med našo državo in sosednjimi državami. Javne dimnikarske službe bomo uredili tako, da bo na tem področju več konkurence, ne pa monopol. Zato bomo enoten pritožbeni organ in ne bo več razpršen po ministrstvih, odločiti bo moral v 30 dneh, če ne, se bo štelo, da je odločbi ugodeno. En enoten plačilni nalog za obrtnike. Številka 100 predstavlja ostale potrebne ukrepe, ki bo vlada izvedla tekom celega mandata. Na kratko nam jih bo predstavil kandidat dr. Žiga Turk. Hvala lepa. Pred slabim letom je SDS začela govoriti o 50+, par mesecev kasneje o 60+. Na te volitve gremo s programom 100+. 100+10, če smo natančni. 10 mojih kolegov je predstavljalo po enega od 10 ukrepov,
Mene se mi zdi, da imajo v stranki nekako zabrihtnega, verjetno zato, ker imam očala. In mi je zato pripadla naloga, da predstavim ostalih 100 rešitev. Zdaj sem pred nemogočo nalogo, da v 5 minutah predstavim 100 rešitev. To je 300 sekund za 100 rešitev, to je 3 sekunde za vsako. In ker so vse rešitve pametne, ne bi bilo prav, da kakšno izpustim. In ker ne znam govoriti tako hitro kot tisti gras iz reklame, pred uporabo se posvetil zdravnikom in farmacevtom. In ker bo Boga vedno, kar mi v stranki naročijo, bom povedal samo naslednje. Rešitev je to, in rešitve so pametne, in lahko si jih preberete seveda v programu. Zdaj ploskate zato, ker mislite, da bo takoj malca, ne? Ampak bom vseeno nekaj povedal o tem, zakaj v teh rešitvah gre. Izhajamo iz prepričanja, da je Slovenija v zadnjih 20 letih res zgradila samostojno državo, se včlanila v pomembne varnostne in gospodarske integracije in vzdrževala v primerjavi z drugimi postsocialističnimi državami visok standard svojega prebivalstva. Ampak ta kriza je pokazala, da ne moremo več počivati na lovorikah najbogatejše med oboženimi državami izza železne zavese. Ne funkcionira pravna država, ne funkcionira socialna država in tudi nimamo nikakršne ekonomije znanja. In na teh volitvah ima Slovenija izbiro. Ali bomo te stvari uredili, ali jih pa ne bomo uredili. Izbira je med socialno-tržnim gospodarstvom srednjeevropskega tipa in kontinuiteto pajdaškega kapitalizma, ki se bo sčasoma verjetno razvil v balkanski oziroma mediteranski tip družbe, za katere je značilno, da jih obvladuje mreža vplivnih, bogatih družin in posameznikov. Izbira skratka je med Bavarsko, če hočete, in Grčijo, med Avstrijo in Italijo, med Estonijo in Belorusijo. Izbira je med pravično državo, o kateri je govoril gospod Matos, kjer ljudje napredujejo po svoji sposobnosti in podjetnosti, po svoji ustvarjalnosti in inovativnosti, in med gangstersko državo, kjer uspejo prav povezani v različne cehe, večina gospodarstva pa trpi slabe in nekonkurenčne razmere. Izbira med tem, da cenimo znanje in med tem, da cenimo premetenost. Izbira med učinkovito državo, ki poskuša za čim manj vašega denarja državljanom ponuditi čim boljše storitve na področju zdravja, sociale, izobraževanja, sojenja, varnosti in tako naprej, in med ugrabljeno državo, ki jo izkoriščajo kot vir za službe in vir za bogatenje plenilskih podjetij, ki so pri državnem koritu. To je že skoraj kot aplavz. Ampak... Ampak, ko smo se v tej kampanji ravno dobro ogreli, da predstavimo vendarle najboljši dodelan program te kampanje, rešitve, 100 rešitev, 100 plus 10 rešitev, 10 plus 100 rešitev, so začeli govoriti, da to ne bo kampanja v programih. Ampak kampanja o osebnostih, kampanja o ljudeh. No pa dajmo povedati, če nekaj o osebnostih in o ljudeh. Izbira v tej kampanji med človekom, ki je postavil samostojno Slovenijo, in osebo... in osebami, ki postavljajo poštne predale na Cipru in na Nizozemsku. Izbira je med predsednikom Evropskega sveta in postaje načelnikom, ki mu mimo vozi francosko-nemški vlak. Izbira je med politiki z mnenjem in uradniki brez mnenja. Izbira je med osebnostmi, ki jih povezuje pogled na svet, vira v nek prav, in listami, ki jih povezuje volja do zmage na enih samih volitvah in interes za plenjenje države po volitvah. Izbira
med izkušenimi navezami, ki nas pekujejo vrh, v lepem in grdem vremenu, v mrazu in viharju že desetletja, ki so v tem boju ozeble, otrdele, in navezami začetnikov, ki imajo v dolini sicer številne navijače, bogate sponzorje, na goro gredo pa prvič in nič ne vemo, če se ne bodo v prvem sneženju razbežali. Izbirajo med ekipo z zvesto bazo in članstvom, ki ostaja stabilno skozi desetletja, in listami, na katerih so prebežniki in povzpetniki iz vseh vetrov. Izbira med tistimi, ki smo ostali zvesti svoji strani in bomo verjetno zvesti tudi svojim projektom, svoji vladi, svoji državi in tistimi, ki so zvesti svojim interesom. Nobena od stotih rešitev ne govori o tem, o čemer sem govoril zdaj na koncu. Nobena od desetih plus rešitev ne govori o tem. Papir in besede ne morejo o tem povedati ničesar. O tem pa pričajo kolegi, prijatelji, tukaj v tej dvorani, zato ste garancija vi, zato so garancija 10.000 članov SDS. Kriza ni pokazala le tega, da nimamo delujoče pravne države, socialne države in tržnega gospodarstva. Pokazala je tudi to, da nimamo dveh elit, ki bi bile sposobne voditi to državo, ki bi oskrbelo za to državo. V zadnjih treh letih smo bili priča idejnemu in finančnemu bankrotu ene od teh elit, tako imenovani tranzicijski levici. Zdaj, če sta bankrot, imajo nove obraze in prisiljene smeške. Edina izbira tej državi ostaja SDS. Nič na svetu ni popolnega. SDS ni popolna. Je kompromis med socialnim in podjetnim, med mestnim in podeželskim, med intelektualnim in ljudstvom in ljudskim. Je pa SDS solidna izbira. Solidna izbira za težke čase. Da bi državo postavila nazaj na noge, ta izbira potrebuje plebiscitarno podporo Slovencev. Naredimo, kar moramo. Thank you.
Spoštovani, preden se razidemo, dovolite, da se vam zahvalim in vas povabim, da 4. decembra izberete pametno, da izberete najboljšo listo za jasno prihodnost in napredek. Izberite SDS!